začenjamo z obnovo krstnih zaobljub. Tudi zaradi tega, da bodo molitve imele večjo moč, če človek ponižno prizna, da, da potrebuje Božje ozdravljenje, da potrebuje prečiščenje svojega bitja, potem ga Bog bolj usliši, prej usliši. Zato vas vabim, da se najprej v okviru te obnove krstnih zaobljub odpoveste zlu. Zato lep vas bom vprašal, če ste pripravljeni se odpovedati duhovom, ki stojijo za grehi, za našteti grehi in odgovorite, kot je to običajno pri krstu ali pa na velikonočno vigilijo, v prvi osebi termine se odpovi. Te odpovedi sem razdelil nekako na tri ali recimo štiri skupine. Najprej tista skupina najobičajnejših grehov človeštva vseh časov. In vas vprašam, dragi bratje, dragi sestre, ali se v imenu Jezusa Kristusa v moči svojega krsta odpoveste duhu na uha. Se odpoveste. Se odpoveste duhu nereda. Se odpoveste. Se odpoveste duhu laži. Se odpoveste. Se odpoveste duhu lenobe. Se odpoveste. Se odpoveste vsakemu rodbinskemu duhu. Se odpoveste. Ki pritiska na vas. Se odpovem. Se odpoveste duhu nečistosti. Se odpovem. Vsakemu duhu izvan zakonske spolnosti. Se odpovem. Se odpoveste duhu prešuštva. Se odpovem. Duhu pohote, pornografije. Se odpovem. Se odpoveste vsakemu duhu perverznosti. Se odpovem. Duhu istospolnosti. Se odpovem. Pedofilije. Se odpovem. Se odpoveste duhu biseksualnosti. Se odpovem. Se odpoveste duhu umetne oploditve. Se odpovem. Duhu kontracepcije. Se odpovem. Se odpoveste duhu zanemarjenosti in umazanosti. Se odpovem. Se odpoveste vsakemu duhu strahu. Se odpovem. Se odpoveste duhu travme. Se odpovem. Se odpoveste duhu prepirljivosti in sprtosti. Se odpovem. Duhu ljubosumja in zavisti. Se odpovem. Se odpoveste duhu malodušja in črnogledosti. Se odpovem. Duhu opravljanja in obrekovanja. Se odpovem. Se odpoveste vsakemu duhu zle privoščljivosti. Se odpovem. Se odpoveste vsakemu duhu zamere in neodpuščanja. Se odpovem. Se odpoveste duhu preganjavice. Se odpovem. Se odpoveste duhu obupa in brezupa. Se odpovem. Duhu sebičnosti. Se odpovem. Duhu lakomnosti in grabežljivosti. Se odpovem. Se odpoveste vsakemu duhu odvisnosti. Se odpovem. Odvisnosti od denarja in materiali. Se odpovem. Se odpoveste duhu zlobe, ljubije. Se odpovem. Se odpoveste vsakemu duhu bolestnega nezadovoljstva. Se odpovem. Se odpoveste duhu žalosti. Se odpovem. Se odpoveste vsakemu duhu neodgovornega besedičenja. Se odpovem. Se odpoveste duhu kraje in podkupovanja. Se odpovem. Duhu zakonske ločitve. Se odpovem. Se odpoveste duhu posmeha in rogana. Se odpovem. Duhu bolestne preobčutnosti.
ste v imenu vseh v svoji župni. Se odpovim. Se odpoveste vsemu delu tudi v imenu vseh v škofi. Se odpovim. V Sloveniji. Se odpovim. V Evropi in vsem v svetu. Se odpovim. Zatorej vam v imenu Jezusa Kristusa vsi zli duhovi, ki so se vam tu prisotni ravno kar odpovedali, ukazuje v moči Kristusovega imena, v moči krsta kot prisotni. Odstopite od njih in se nikdar več ne vrnite. V imenu Jezusa Kristusa vežem vaše moči in jih lomim in vam ukazujem, pojdite pred križ Jezusa Kristusa, da napravi z vami po svoji uvidetnosti v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Druga skupina so karakteristični grehi za današnji čas. Čas kulture smrti, to so grehi proti življenju, proti peti, Božji zapovedi, ne ubijaj. In vas zato vprašam, dragi sestre, dragi bratje, ali se v imenu Jezusa Kristusa v moči svojega krsta odpoveste duhu smrti? Se odpovim. Duhu samomorilnosti? Se odpovim. Se odpoveste duhu ubijanja? Se odpovim. Se odpoveste duhu sadizma in mazohizma? Se odpovim. Se odpoveste vsakemu duhu nasilja? Se odpovim. Duhu alkoholizma in droge? Se odpovim. Se odpoveste vsakemu duhu strašenja in teroriziranja drugih? Se odpovim. Se odpoveste duhu sovraštva? Se odpovim. Se odpoveste vsakemu duhu bolezni? Se odpovim. Tudi bolezni raka? Se odpovim. Se odpoveste vsakemu duhu depresije? Se odpovim. Se odpoveste duhu abortusa in drugih oblik boja nerojenih? Se odpovim. Se odpoveste duhu maščevalnosti? Se odpovim. Duhu grobosti in surovosti? Se odpovim. Duhu poniževanja sebe in drugih? Se odpovim. Duhu, vsakemu duhu telesne, psihične in duhovne zlorabe? Se odpovim. Se odpoveste duhu predevanja? Se odpovim. Se odpoveste duhu, vsakemu duhu izbruhov nekontroliranih, izbruhov jeze in besa? Se odpovim. Se odpoveste duhu nasilnih igric? Se odpovim. Vsakemu duhu nasilnih borilnih športov? Se odpovim. Se odpoveste duhu zaničevanja? Se odpovim. Se odpoveste vsemu temu tudi v imenu članov vaših družin in prednikov? Se odpovim. Tudi v imenu prebivalcev vaše župnije? Se odpovim. V imenu vsega vašega sorodstva? Se odpovim. Se odpoveste tudi v imenu prebivalcev škofije, v kateri bivate? Se odpovim. V imenu prebivalcev vse Slovenije, Evrope in vsega sveta? Se odpovim. Zatorej pa v imenu Jezusa Kristusa vsi zli duhovi, ki so se vam tu prisotni ravno kar odpovedali, ukazujem v imenu Jezusa Kristusa v moči krsta kot prisotni, v moči Jezusove na križu prelite krvi, v moči Jezusovega vstajenja od mrtvih, ukazuje, odstopite od vseh tih ljudi in se nikdar več ne vrnite. V imenu Jezusa Kristusa vežem vaše podle oči in lomim in vam ukazuje, pojdite pred križ Jezusa Kristusa, da napravi s vami po svojem milosti v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Tretja skupina so grehi proti prvi Božji zapovedi, ki pravi, ne imej drugih bogov, veruj, veruj,
in da se to vpraša. Dragi verniki, ali se v imenu Jezusa Kristusa in v moči svoje krstne milosti odpoveste vsakemu duhu okultizma, duhu magije, duhu klicanja duhov, duhu vedeževanja jasnovidnosti, se odpoveste duhu astrologije, horoskopa, duhu tarot kart, duhu transcendentalne meditacije, duhu joge in reinkarnacije, se odpoveste vsakemu duhu transmediacije, duhu akupunkture, čigonga, duhu rekija, duhu bioenergije, ki se obrača krvnim silam, se odpoveste vsakemu duhu ezoterike, se odpoveste duhu satanizma, duhu okultnega hoče, se odpoveste vsakemu duhu čarovništva, vsakemu duhu prostozidarstva, duhu numerologije, praževerja in praznoverja, se odpoveste duhu atlantickega prsta, duhu šenčija, se odpoveste duhu satanistične glasbe, se odpoveste duhu rekonekcije, se odpoveste duhu komunizma in vsakemu drugemu duhu zanikanja Boga, se odpoveste duhu upora proti Bogu, se odpoveste vsakemu duhu ateizma in proti crkvenosti, duhu nihilizma in relativizma kot odpoved in resnici, se odpoveste vsakemu duhu teorije spola, vsakemu duhu multikulturnosti, ki se obrača proti krščanstvu, se odpoveste vsakemu duhu upora proti Božji ustvarjenosti, se odpoveste vsakemu duhu upora proti Božji volji, se odpoveste vsakemu poganskemu duhu, ki je danes popularen, duhu pača mame, Gaje, se odpoveste duhu Urijelu, Azazelu in duhu Amonu, se odpoveste duhu Molohu, duhu Danu, duhu Iblisu, se odpoveste duhu Danbanu, duhu Lovalekbaju, duhu Baron Samadiju, se odpoveste duhu Izabele, duhu Belzebula, se odpoveste duhu Asmodeju, duhu Afragolu, se odpoveste duhu Satana, duhu Lucifera, zatorej vam v imenu Jezusa Kristusa in njegove na križu zmagovito prelite krvi v moči Jezusovega vstajenja od mrtvih in v moči krsta tu prisotnih ukazujem vsi zli duhovi, ki so se vam tu prisotni ravno kar odpovedali, odstopite od njih in se nikar več ne vrnite. V imenu Jezusa Kristusa vežem vaše potle in že premagane moči in jih lomim in vam ukazuje marš pred križ Jezusa Kristusa, da napravi z vami dostojno delnost v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. In zdaj vas vprašam, ali veruješ, da te je Bog ustvaril iz ljubezni, da te ljubi kot najboljši oče in mati? Veruješ, da Bog ljubi v
kar se svet po njem rešil. Veruješ, da je Jezus edini Božji sin in edini srednik med Bogom in ljudmi in da je odrešil svet. Veruješ, da sta z njegovo smrtjo na križu uničena smrt in Satanova oblast. Veruješ, da je Jezus vstal od mrtvih in da večno živi. Ali veruješ, da je Jezus edini odgovor in da ima edini resnično rešitev za vse težave sveta. Veruješ, da lahko Jezus da smisel tudi tvojemu življenju. Ali veruješ v Svetega Duha, ki izhaja iz Očeta in Sina. Ali veruješ, da je Sveti Duh vir novega življenja. Ali veruješ, da boš nekoč deležen Jezusovega vstajenja in njegovega večnega življenja in slave. Ali veruješ, da se bo Jezus slavovito vrnil na zemljo. Ali veruješ, da bo Jezus sodil žive in mrtve. Ali veruješ, da bo ustvaril novo nebo in novo zemljo. Ali veruješ, da bomo vsi, ki smo ga ljubili in vam verovali, živeli v nebesih vso večnost. To je naša vera. To je vera, ki nas osvobaja. To je vera, ki vodi v življenje. To je vera, ki vodi k Bogu v večno življenje.